Veliko potujete, nimate prostora za velik mikrofon? Sem Žiga in danes vam bom predstavil iRig MyCast. iRig MyCast je majhen kondenzatorski mikrofon, namenjen za snemanje predavanj, lekcij, pripomoček pri govorih ali pa objavah na internetu. Lahko ga pa uporabljate tudi za snemanje kitarskih in vokalnih idej. Torej, zdaj če pogledamo, zadevco, se na vaš telefon poveže z 3,5-milimetrskim konektorjem. Potem rabite samo še eno aplikacijo za snemanje zvoka in že ste pripravljeni za akcijo. Ima dve funkciji, low in high. Low funkcija je primerna za snemanje v radijusu 30 cm, high funkcija pa je primerna za širši radij, torej za celo sobo na primer. Mikrofon je zasnovan tako, da minimizira šum iz ozadja. Poleg mikrofona zraven dobite še dve aplikaciji, iRig Recorder in Voca App. Voca App je primerna za snemanje vokala, saj ima zraven še veliko efektov. Če vam je bil ta izdelek všeč in potrebujete več informacij, ga lahko najdete na musicmax.si.